Če pa lišče pivce je napaja oziroma z njim napajamo mestini in okolico cirka 200 družin, nekako 800 prebivalcev. Možnost imamo tudi iz druge strani, zato smo imeli, takrat ko smo to obnavljali, da smo vodo zaprli tem čepališču in smo vodo dostavili oziroma iz sistema Boč. Obnova je trajala dobri 2 meseca, kaj ti potrebno, bo treba vse zdrenažirati, oziroma novo drenažo narediti in pa v teh pogojih se vidite, da prvo cesto narediti in šele potem na to osušiti stavbo in položiti keramiko ter obnoviti vse inštalacije. Ja, sigurno se obtevili se so drugačni teren, plus tega je bilo treba tukaj veliko več tudi urediti zemljiško, tukaj so 3 lastniki in je bilo treba tudi to urediti, kajti posek na tujem zemljišču je posek, ki terje potem določen čas. Glejte, danes je standard tako visok, da vsak zahteva, da ima vsaj 2 bara tlaka v vodovodnih ceveh. Prej včasih to ni bilo zahteva, ampak je bil tudi standard tak. Danes je to potrebno, imamo veliko tega. In potem, bom rekel, od primera do primera rešujemo na tak način, kot smo rešili v Završku, se pravi, da smo dali hidropak postave in potem, da držimo skozi tlak, tako da imajo 4 družine normalen tlak v ceveh. Glejte, vodovodni sistem je star iz Rogaške Slatine od leta 1903. Tukaj malo poznaje, Sladka Gora je dobila 3 leta poznaje vodovodni sistem. Po povprečju so stari vodovodi med 35 in 50 let. Tudi tako so stari objekti. Objektov je skoraj 200, 198 objektov, ki tako, ko sem dejal na prele, da te objekti, ko so zgrajeni, potem 30 let dobijo na pogled njega. Zato je moj sistem, da se te objekti obnovijo, obnovijo se na tak način, da potem res morajo držati tudi tako obdobje. Se pravi, da mora biti dobra keramika, da morajo biti inox materijali, se pravi, ta strojni deli, ki so najdražje kovine, tako da res lahko potem to nekaj časa drži, ker vidite, to so posebni pogoji. To je vlaga, 12 mesecev v leto je vlaga, tako da treba res to urediti tako, kot treba, da tudi sanitarno ne oporečne, ker voda je, gledajte, voda je tista, ki je lahko takoj okužena, tukaj so zunaj veliko listja, bakterije veliko in lahko prije takoj do onesnaženja. Ja, sušo imamo mi od lanskega leta. Oskrba je normalna. Gledajte, mi smo imeli samo 2 domačije, ki so oskrbovane z našega sistema, ki so imeli, bom rekel, dobre 3 tedne, 2 ure, oziroma 4 ure na dan, 2 ure dopoldne, 2 ure popoldne vodo. Drugače imamo pa mi sistem urejen tako, da je enkrat zagotavljajo vse skupaj. Da smo lahko, in tudi sedaj. Je še vedno prepovedano zalivanje, je še vedno prepovedano pranje avtomobilov, ampak, gledajte, ljudje so se to navadili, tako da trenutno nimamo problema. Ja, vedno več se zaveda, gledajte, tudi manjša je poraba vode, ker se ljudje zavedajo, da enostavno brez vode ne morajo biti.